Predstavitev vozila Audi A6 letnik 2022 z 29 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonec odlično ohranjen, zadaj levo blažilnik in vzmet v odličnem stanju, zadaj desno blažilnik in vzmet v odličnem tehničnem stanju. Podvozje vozila je odlično ohranjeno, zaščitne ponjave na levi in desni so odlično ohranjene, prav tako tudi ta pod motorjem. Spredaj levo manšeta, blažilnik in vzmet v odličnem stanju, spredaj desno manšeta, blažilnik in vzmet v odličnem tehničnem stanju. Sprednji odbijač vozila odlično ohranjen, z manjšo površinsko praskico. Spredaj desno pneumatika ter platišče v odličnem stanju, letnik 2021 s 7 mm profila. Desni prak vozila je odlično ohranjen, zadaj desno pneumatika ter platišče v odličnem stanju, letnik 2022 s 7 mm profila. Zadnji odbijač vozila je odlično ohranjen, zadaj levo pneumatika ter platišče v odličnem stanju, letnik 2021 s 7 mm profila. Levi prak vozila je odlično ohranjen, spredaj levo pneumatika ter platišče v odličnem stanju, letnik 2021 s 7 mm profila.